Na začetku ure smo prišli seveda v razred, smo si ogledali kratek filmček. Mi je bilo pa dobro cajt, ker sem se že doma sam testiral in sem znal že vse. Mal na začetku, ko sem prvič se samo testirala, sem me mal že gečkalo, bolelo, ampak pa sem se že kar navadila. Šolci smo se v bistvu med samo testiranjem predvsem pogovarjali o tem, ali smo pozitivni ali negativni. Če bi bil kdo pozitiven, bi se jaz do njega normalno obnašala, ker vem, da se lahko to tudi meni zgodi. Je ful pomembno, da imaš dovolj v nos. Smo si dali malo izziva, da čim več idemo dati v nos in pole smo bili pol vsi negativni. Par imam prijateljev, kot tretji razred, in so rekli, da jim je šlo v redu, ampak njih je bolj bolelo kot mene. Če zaradi tega odpade pouk, mi nas ni tako slabo. Vse imam rada slovenščino, pa vsemu samo vselih pouk, ne. Mi ni lih prijetno delati samo testiranja, ampak ker gre za naše zdravje, se mi zdi, da je vredno tega. In če bomo tudi zaradi tega ostali v šoli, mi je prav.